S katerim superjunakom bi njega lahko primerjali? Po mojem, da kar s Kekcem, ne? Ker on je ena taka osebnost, ki je nič, ampak res prav nič ne vrže iz tira, se pravi niti Pehta, niti Bedanc. Ne? In tale naš junak, ne, ima kar veliko opravka z eno osebo, ki ima nekatere karakteristike Pehte. Ne? On je zame Superman, pa ne zato, ker bi kdaj dal gate čez hlače ali pa ker bi letel po luftu in rešal svet, ampak ker je super prijatelj, otroci ga imajo za super očija in zame je super mož. Jaz bi ga postavil ob hrabro ramo kakega slovenskega športnega nacionalnega junaka, recimo košarkarskega, recimo Iva Daneva. Zato, ker je odličen solo igralec, ker je odličen soigralec v ekipi, ker premore vse kvalitete za zmagovite končnice. Rad ima navijače, navijači njega, tudi sodniki, beri kritiki, ga imajo očitno zelo radi in prepoznajo te njegove kvalitete. Skratka je kompletni igralec in zato je bil zelo pravičeno uvrščen v ta reprezentančni izbor.